Končana je preiskava množičnega pretepa, ki se je zgodil 19. septembra v splošni bolnišnici Murska Sobota. Nasilnežem grozi do 3 leta zapora. Spomnimo, da je tistega popoldneva prišlo do pretepa v soboški bolnišnici, v katerem je bilo udeleženih kar 17 oseb. Kršitelji so v pretepu uporabili različne nevarne predmete, in sicer bejzbolske palice, kovinsko-teleskopsko palico, kovinsko palico za golf, 2 leseni palici, 2 plinska razpršilca ter steklenico vina. V pretepu so bile 3 osebe lažje poškodovane in odpuščene v domačo oskrbo. Ugotovitve preiskave je na tiskovni konferenci predstavil Tomislav Habolin, komandir policijske postaje Murska Sobota. 19. septembra okoli 15. ure smo policisti prejeli več prijav kršitev javnega reda in miru v prostorih splošne bolnišnice Murska Sobota. Z ogledom kraja in zbiranjem obvestil je bilo ugotovljeno, da je v prostorih urgentnega centra splošne bolnišnice Murska Sobota prišlo do množične kršitve javnega reda in miru, v kateri je sodelovalo 17 oseb. Kršitelji so v pretepu uporabili različne nevarne predmete: bejzbol palice, kovinsko teleskopsko palico, kovinsko palico za golf, 2 leseni palici, 2 plinska razpršilca in steklenico vina. V kršitvi so bile 3 osebe lahko telesno poškodovane in odpuščene v domačo oskrbo. Policisti policijske postaje Murska Sobota smo zaključili obsežno preiskavo množičnega pretepa in zoper 11 osumljenih oseb, starih med 29 in 59 let, bo podana kazenska ovadba zaradi suma storitve kaznivega dejanja nasilništva po drugem odstavku 296. člena kazenskega zakonika, za katerega je predpisana kazen zapora do 3 let. Zoper 11 kršiteljev bo prav tako uveden prekrškovni postopek zaradi suma storitve prekrška po 8. točki 1. odstavka 89. člena Zakona o zasebnem varovanju zaradi neupoštevanja ukrepov varnostnika, za kar je predpisana globa od 200 do 400 evrov. Zoper 3 kršitelje bo uveden prekrškovni postopek zaradi suma storitve prekrška po 1. odstavku 6. člena Zakona o varstvu javnega reda in miru, za katerega je predpisana globa od 250 do 500 evrov. Med sprtimi je bila izvedena mediacija oziroma pomiritveni postopek. Zdaj ne vem, če je za vas to novo, pa koliko ste se bili ukvarjali s temi posnetki na družbenih omrežjih, izjavah, razlagah in tako naprej, je bil to del postopka, ste mogoče to tudi shranili, oziroma kako potem sploh, ker prakse verjetno tudi vi nimate s temi stvarmi, ko se razlaga, ko se pravzaprav tudi grozi napoveduje, kako je bilo v tem primeru s tem? Tako kot v ostalih primerih, tudi v tem primeru policija zavaruje posnetke, ki so na razpolago, ki jih dobimo, in največkrat je to priloga kazenske ovadbe. Gre za 2 zaselka, za katera so župani vsaj nekdaj trdili, da so nastali problemi zato, ker so prišli tja priseljenci iz Hrvaške. Opažate vi oziroma lahko poveste, kaj je o tem ali pač... V tem primeru ni bilo tega ugotovljeno. Ste se z bolnišnico kaj pogovarjali o varnih ukrepih? Ja. Kakšno sve je mogoče? Imeli smo tudi včeraj sestanek, predavanje za njihov širši kolegi zdravnikov. Pogovarjali smo se o splošni varnosti v ukrepih, ki jih lahko sami zagotovijo, o splošnih, bom rekel, informacijah pri obravnavi kaznivih dejanj prekrškov in tudi o samozaščitnih ukrepih. To se pravi, da smo z vodstvom bolnišnice v stiku in tudi jim nudimo vso podporo pri tako imenovanem skupnost usmerjenem policijskem delu. Čeprav pri takem primeru pravzaprav bi tudi varnostniki, če bi bilo več, najbrž težko preprečili to, kar se je zgodilo. Zelo verjetno, ja. Smo imeli tu v Pomurju, se pravi bolnišnica ali pa kakšen zdravstveni dom, podobne primere ste kaj obravnavali? Koliko jaz vem, je to prvi taki primer obsežen. Te 2 skupine ste že kdaj prej obravnavali za kakšne podobne točke, ali je bilo to prvič? Ne, so bili že večkrat obravnavani. Mogoče kakšne bodo kaj preventivne ukrepe zdaj naprej? Mi smo v konkretni zadevi pač organizirali mediacijo oziroma pomiritveni postopek. V tem poskušamo ugotoviti vzroke, razloge za nek spor, če temu tako rečemo, in poskušamo pol z nekimi veščinami
bom rekel, strankam, sodelujočim pač dopoveda, da morajo na nek način, miren način reševati spore, da pa nasilje nikakor ne more biti rešitev za ničesar. Pa so oni sprejeli to, recimo, vaša pomoč, ponudbo? Za enkrat sklepamo, da uspešno, ker so zadeve mirne in upamo, da bo to čim dalj časa ostalo.